Živijo Ljubljana, živijo Ljubljančanke in Ljubljančani, živijo Slovenija, konec koncev smo v Sloveniji, vsi smo ljudje. Z nama danes je že kar tukaj zraven najen prvi gost, Enes Hodžić. Živijo Enes. On je ustanovitelj Radia Žice sicer, ampak bomo mičkam kasneje o Radiu Žica. Zdaj moramo mi da še par stvari povedati, ne Žan? Ja, na hitrco. Na hitrco, dejva na hitrco. Kaj boš ti? Če sem bil v centru, bi rad povedal. Tako da se malo pohvalim. Sem bil na odprti kuhinji, kar lepo vreme. No, jaz sem pa izbirala za obleč, pa mazala sem se 3-4 dneva, tako da. Ja, ker ta late night shopping je, late night pa ob 9 zjutraj, ja. Tako da jaz bi kar mogla iti na ta late night shopping, če pravijo, da bojo take ugodnosti. Danes ob 9 pa do polnoči traja, ne? Ja, do polnoči, ja. Kaj, vreme promet, tako lepo vreme je, da ga prav moramo omeniti. Ja, danes je sonce, prav sonček, vam tlele narisan 26-27 stopinj. Noro. Jutri bo mečkano oblačno, 25 stopinj čez dan, zjutraj 11 stopinj. Skratka, obeta se nam predvidevam zelo lep vikend in začetek naslednjega tedna. Tako da danes smo ful teh. Ta neverbalna komunikacija, kar gre čez na televiziji, na radiju bolj težko, ker Enes dela, ne? Ja. A bomo še kaj prometa obdelali? Lahko. A ga moram jaz? Dej ti, no. Ok, ker to bolj moška zadeva. Ne, čeprav vse imam, lej, vse imam. Imam, bom kar jaz, lej. Ljubljana, Koper med priključkom Brezovica in cestninsko postajo Log v smeri Kopra je zaradi prometne nesreče oviran promet na odstavnem pasu. To sem ful preveč navdušeno zdaj povedala, tako da, sorry. Kada gre za ene popuste v BTC-ju. Ja, skoraj tako, ja, skoraj tako. Ja, pa še en Ljubljana, Koper med razcepom Kozarja in priključkom Brezovica v smeri Kopra je zgoščen promet, prihaja do zastojev, verjetno zaradi iste stvari, kot sem jo prej omenila. Južna obvoznica Ljubljana med priključkom Ljubljana Rudnik in razcepom Malence v smeri Malence je zgoščen promet, prihaja do zastojev. Medvode Ljubljana, gost promet, zastoj zaradi prometne konice. Ljubljana Obrežje, pred priključkom Obrežje, Mokrice v smeri Obrežja zaradi povečanega števila tovornih vozil nastaja zastoj. Ocena zastoja 1 km in 600 metrov. V kateri smeri? Vse, to je ta ura. Ja, točno to sem hotela reči. To so te ure, dajmo se sprijazniti, da je v petkih pač tako. Ljubljanske klasike. Namesto da bi prišel pol ure domov, prideš v 2 urah domov. Tako da pač treba se bo zmeniti z delodajalci, da se začnejo, da vas prej začnejo spuščati dam. Jaz ne vem, kaj vsi v petkih grejo že vsi opoldan eni. Ob 2? Ob 2 že domov. To je ta neka klasika zdaj ratela, avstrijska, ne? A ja, je. Ja, veš, četrtek malo potegneš, pa v petek greš prej dam, ne? Kar se mi zdi zelo priročno. No, pa pejva zdaj k najnemu gostu. To sem čakal. Veš, kaj sem hotel sam Enesa, preden boš začela, ker vem, da imaš lep scenarij. Če Enes tudi ti na radiju to bereš, te prometne novice pa to. Ne. Pametno, ne? Se izogneš tem nepotrebnim. Ja, prej, ko so bile drugi radijske postaje, je šlo čez, ampak tukaj res ne bi obremenjeval ljudi s tem. Glasba je v prvem redu. Na prvem mestu, glasba. Bravo. Pravilno. A gremo zdaj še en trailer pogledati, pa pridemo pol nazaj not? Ti si šefica, jaz se ti bom maksimalno prilagodil. Dajmo en trailer pogledati, tako da začnemo uradno z našim gostom. Paf, paf. Paf, paf. It's weird. You like hang out with animals more than people. Yeah, well, animals get me. I rescued George when he was 2 years old. George never would have survived on his own. He definitely trusts you. Last night, George was 7 feet and weighed 500 pounds. George, you okay, buddy? You're scared. It's okay. This morning, he's 9 feet, pushing 1,000. What's happening to my friend? Are you familiar with genetic editing? Changes will be incredibly unpredictable. Is he the only one? Oh, you didn't know about the 30-foot wolf? Hell of a day, huh?
Science experiments falling from the sky. Having George on that plane is a big mistake. I think we'll be all right. Let's go save the world. It's coming back to me. It's coming back. You have to evacuate Chicago. George didn't ask for this. They're gonna put him down. That's not happening. Is there something in the river? I was just thinking the only thing that's missing right now is a giant crocodile. Živjo, že smo nazaj, z nama je Enes Hodžić, ustanovitelj Radia Žice. Živjo, Enes, še enkrat, pozdravljen. Živjo. Jaz bi začela mogoče s tem, kako si ti sploh prišel k nam. Ti si leta 1993 prišel v Slovenijo. Res je. Z 200, to sem prebrala, z 200 ploščami. Ne, 100 ploščami pa 200 markami. Ja, 200 markami, dobro si to prebrala. Še boljše veš kot jaz. Zdaj je to bilo, zdaj že od tega 27 let. Malo manj, no, 25. Ker sem letnik 92, povem, da sem star 26, da veš, zaradi tega vem. Ne, 27 let sem že v Sloveniji, ja. A res? Ja. Ja, res je bilo 200 mark v žepu in 100 long play plošč, dolgi lase. In to, kar sem imel na sebi. In kako si začel sploh? Pa ne vem, šel sem iz vojne, ker to ni normalna situacija. V bistvu to je najslabša stvar, ki se lahko zgodi vsakemu človeku na tem planetu. Zaradi tega sem precej alergičen na te političarje in vse, ki mešajo družbo, da bi prišlo do te vojne. Konflikta, ne? Ja, ustvarjajo konflikte, da bi služili preko hrbta ljudi. Ja, ne bi o tem pač preveč. Ja, ne, prišel sem sam, zrihtal sem sam. Veš, kaj me zanima, ko si teh 100 plošč, kje si to imel? V bistvu, imel sem eno torbo, teniško, belo, nikoli ne bom pozabil, in sem izkoristil za te plošče. V bistvu 100 plošč, sem zložil teniško torbo in sem šel. Ilegalno sem šel skozi en gozd, en tipček me je počakal v avtomobilu na cesti v Sloveniji. To sem se izognil patrulji in me je peljal do vlaka. Jih pozdravil, ne, kao finta, kao čau. Živijo, mislil, da sem domačin. In me je vlak pripeljal v Ljubljano. Jaz si lahko to še povem, itak to ljudje že vejo. Pač, ko sem šel v Ljubljano, na postaji bil je 29. oktober leta 1993. Na postaji je bila polna policije, ki so legitimirali vse, ki so prišli iz vlaka. In sem rekel, no, prebil sem se do Ljubljane, zdaj pa nič nisem imel dokumentov, razen jugoslovanske osebne. To je to. In sem rekel, no, zdaj me bojo pač legitimirali in vrnili nazaj. Ampak potem sem rekel, no, mogoče pa res ne. Še daljše lase sem imel, sem jih spustil tako. Plošče sem vzel v roke in sem rekel, edino, kar sem znal slovensko povedati, je bilo, kar bo pa bo. Pa še, seveda, Dan ljubezni pesem, tako smo vsi poznali. To je to, nič drugega. Potem sem rekel, no, kar bo pa bo, lase dol, plošče iz vlaka proti izhodu s postaje, tako hodim, nič nisem gledal. In v enem trenutku tako roka in mene ustavi, tako. Policaj. Super, mislim, v tem primeru so predsodki bili super. Tako me je pogledal dolge lase, plošče, pa si je verjetno pomislil, neki dolenski hašišar. Je rekel, tako me gleda. Rekel, okej, sem šel. Rekel, hvala Bogu, da pričakuje ene Bosance, take res čudne, s kratkimi lasmi, res, ko imajo faco tako. Stereotipne, ne, v Adidas trenirki modri. Takrat je bil stereotip super stvar, zame pač.
Ja, to te v bistvu rešil, ne? Stereotip te je rešil v resnici, ne? Kaj pa, te dolgi lase, to. Dej, peš. Tako da, takrat je vse zgodovina že. Ja. Začel sem delati kot DJ v Palmi še, takrat je bila še Palma. V Palmi, takrat je bila še izbjeglička televizija, takrat sem živel na Roški, takrat sta se še združila Pop TV pa Kanal A. Na Kanalu A smo imeli prispevke z izbjegličke televizije, ki smo jih delali na Roški. Smo imeli tudi en svoj studio. In tam, potem pa na Radio Študent sem delal glasbeno opremo, Palmo, pa počasi sem se učil slovensko, seveda, najdu punco. Veš, kaj me še zanima? Jaz bi se mogoče malo vrnil še v Bosno, zato je zanimivo, ker eno si prenesel plošče iz Bosne, ne? Se pravi, ti si že v Bosni imel plošče, ti si bil že tam navdušenec nad glasbo. V bistvu od osnovne šole se ukvarjam s tem. Takrat, ker sem malo starejši, takrat ni bilo diskotek, pa vsega tega. Smo imeli disko v šoli, v osnovni. Takrat sem bil že DJ, zgodbe, to sem že povedal. Prva plošča je bila Delilah od Tom Jonesa. In od takrat zbiram plošče. Ne, imel sem jih 2000 v Bosni, pa so opremo. Itak, z očetom si nisva jih najbolj razumela zaradi tega, ker je gramofon moj bil več kot njegova plača, 3-mesečna. Tako da. Se pravi, si sam štartil z muziko, ni bilo v družini za nekoga, ki bi te... Ne, mati pa oče sta itak imela rada glasbo in intenzivno poslušala, tako da sem jaz tudi potem začel s tem. Ampak nista bila glasbenika. Kaj je DJ Hodža ali kaj si? Hodžis na začetku. Hodžis? Ja, to je približek neki ameriški, takrat je bil to in. Hodges. Malo po američki. Da, Hodges. Si Hodges. In ti si rolil v bistvu kaj? Rock, jazz, blues? Vse. Takrat itak v 80-ih so bili Duran Duran, ta 80s, pa še frizura je bila taka, frizurca. Ja, so dobro glasbo, za katero čutim, da je fajn, vrtim in rolam. In presenetljivo pač, zdaj bomo pač mešali to, skakali bomo iz Bosne, prihodnost, preteklost. To je vse povezano. Ampak dejansko te narodnjake, pa ta še posebej turbo folk, tega nikoli nismo, s tem sem imel probleme v Ljubljani, recimo, ko sem bil DJ, pa pridejo zemljaki kakšni pa rečejo, daj stari, daj nekaj našega, so okej, dame AC/DC. Kaj pa je to? Ja, naše, a ni to naše? Ne, daj Šemsa, to Mile Kitić. Stari moj, celo življenje se borim proti tem, kaj s tabo? Kaj si ti neki Bosanac, ti si neki pedere. Sem rekel, no, okej, fanti, v redu je. Se pravi, stereotipi so tudi od Bosancev do Bosancev, ne samo... Itak, stereotipi so v družini, mislim, halo. Sam ti si pol rad v bistvu ta prav Ljubljančan. Prebrala sem tudi, ne, da si prehodil Ljubljano po Dolgem počesu v enem obdobju, da si skozi peš hodil. A to je bila prav odločitev tvoja, da bi spoznal čim več lokacij, da bi začutil Ljubljano? Ja, res je, ker v bistvu po vsem tem, kar se je zgodilo, sem dojel ene stvari. Ko se ti zgodijo toliko stvari v kratkem življenju, prideš do nekih, kako bi rekel, spoznanj. Da sploh ni pomembno, kdo si, kaj si, kje si, kje živiš. Pomembno je, kakšen človek si. Bosna meni nič ne pomeni v bistvu. Kdo se bo s temi Bosanci družil, res se. Pomembno je, kakšen človek si, resno. Ljubljana, živim, se pravi, 23 let sem živel v Bosni, 27 let živim v Ljubljani. Sploh ni, država ni pomembna. Pomembno je, kako se počutiš kje. Tudi, ko se ne bom počutil dobro tukaj, grem stran. In ker to je manipulacija, to je osnova manipulacije in ljudje nočejo dojeti, da so politiki naredili taka stada, jaz tim rečem, katoliki, muslimani, pravoslavci. Ja, vse je treba popredalčkati, ne? Slovenci, Bosanci, Hrvati in potem pač vsak skrbi za svoje, jih molze, vsak pač
In ljudje trpijo, vse čas. Deli in vladaj se reče temu, ne? Ki ima več pomenov med drugim. Seveda. Ja. Aleksandra, jaz ti prilagajam? Ja, vem, da sem prilagajaš, jaz sem pač malo bolj slov. Kako si gentleman. Ja. Pa si začel rolati glasbo, ne? Ja. Tle smo v bistvu zdaj končali, ne? Na nek način eno obdobje, ampak ti si pol še rolu, ti nisi samo po teh klubih leta nazaj, ti si še lih kar rolu v Semu. Ja, dobro, ne, zadnje čase, začelo se je s Palmo, potem je bil K4, pa takrat ni bilo veliko lokalov v Ljubljani. To je bilo leta 94, 95, 96, je res bilo malo lokalov, klubov, bila je Palma pa Eldorado, se mi zdi DJ Pero, ni mi bilo. In prvi DJ v Kati Sarkos, ko se je Kati Sarkos odprl, Trubar, Skelet, vse te lokali po Ljubljani, posod sem bil DJ. Metropol, ne? Metropol, ja, zraven K4, ja, ki je bil. Mislim, posod sem bil. In meček, ne vem, ne veličaš se tega, pa tudi časi se spreminjajo. Upiral sem se tehnologiji, vlekel sem sabo plošče, CD. Gramofon, ne? Gramofonđija varianta. Ne? Začeli so potem različni DJ-ji prej, živijo, kam pa ti greš? Grem rolati musko. Kaj pa imaš musko? Pa potegnil, tukaj. Sem rekel, okej, no. Tako da, ne vem, po moje, ni mi bilo to. A si bil svoje obdobje, si bil ta neka klubska legenda, bomo rekli, ta neka, veš, vsak je vedel za Enesa, Rola. Ja, to je res. Sicer je, iz teh obdobij se ne spomne veliko življenja, ampak dejansko več ljudi, tudi zdaj, ko se srečamo, pa ljudi rečejo, ti si iz Amerikanca. Jaz spomnil, ja, res se spomniš, ali kaj je leta 94? Rekel, ja, sorry, ampak če sem napisal na spletu, se opravičujem vsem, ki me prepoznajo, jaz njih ne, pač, ker povabite me na kavu, pa mi povejte anekdoto kakšno iz K4, ker se res ne spomnim. Preveč dogajanja je bilo, res, in preveč vsega takrat. Žensk, droge, alkohola, rock'n'rolla. Ja, v bistvu jaz sem tak človek, v bistvu, in sem vesel, da mi je življenje namenilo tako vlogo. Rad probam vse, kar me zanima. Vse izkušnje, ne? In sicer sem zdaj rad bolj previden, ker imam 2 otroke, eden je živela. Ampak prej sem res vse, če sem doživel vojno, ki je v bistvu najslabša stvar, ki se ti lahko zdi, pol pa lahko greš, probaš. In te izkušnje se, ki so prišle, pomenijo ogromno, sicer to lahko v drugem delu povemo. Ja, lahko. Bilo je preveč vsega in ni mi žal, ampak dejansko sem večkrat žalosten, ko pogledam vse ljudi na tem svetu ali pa okrog nas, ki še vedno silijo nekam v neke spopade, sovraštva, delitve in ne vem kaj. V bistvu edina stvar je, da pojma nimajo v življenju. Pač. Da niso šli nikamor iz svoje vasi pogledati. In zaradi tega so takšni in zagrenjeni, ne vem kaj. Jaz ti lahko povem, da pejte, probajte, pa boste videli, kaj je to. Po tem potovanju ne boš več sovražil nobenega, ampak boš spoštoval vse ljudi, ker cel svet trpi v bistvu zaradi istih stvari. Religije in politike. To je to. To je to, resno. Cel svet trpi samo zaradi tega. In hujskajo nas eni na drugi. Oni so krivi. Ne, sami smo krivi. Ker nočemo sprememb. Ampak jaz sem spremenil sebe, druge pa ne. Ti si tudi naredil, poleg tega, da si sebe spremenil, oziroma da se tebi marsikaj zgodilo v življenju, da si šel čez faze, verjetno si tudi ustanovil alternativo vsem popularnim mainstream radijem, ne? Radio Žica. Ja. Leta 2014. Ja, sem registriral. Si registriral? 2 leti sem bil v ilegali. Ker ni denarja. Vse je internet. Ne, treba plačati SAZAS, IPF in vse ostalo. Pa najemnina, pa vso opremo. Ja. Stvar je v tem, da sem delal v medijih tudi, ker prej
Na Pop TV sem bil najdlje časa 9 let. Sem bil videomontažer, pa tudi novinarsko delo sem opravljal. Ampak predtem sem bil na Gami MM, takrat zdaj je to Radio Express. Na Gami MM sem imel 2 radijske oddaji, Balkan Express, ki jo zdaj imam na svoji Radio Žic, končno doma. Ta oddaja je stara več kot 20 let in rola se je bila. Po Gami MM paralelno sem začel delati na Pop TV-u, pa še DJ sem bil. Na Pop TV-u na začetku je bilo super, potem sem se naučil veliko stvari, skupina Zoster ima eno pesem, vidio sem sve i svašta, čuo sam. In res, v medijih toliko tega zveš, vidiš, jaz tega nisem mogel prenesti, resno. Lahko bi ostal še in delal, ampak to ni to. In si se odločil za tako pot? In sem rekel, da bom naredil en svoj medij, vmes sem se spoznal, ker sem imel tudi ene krize, seveda. Vedno mi je bila na začetku mi bilo čudno, v Ljubljani so ljudje depresivni, recimo. Ko sem bil kot DJ in do 6 zjutraj, ko vrtiš muziko, ostane par ljudi, potem začneš pogovor osebni in vidiš, da človek čist konc z njim, kaj pa je, ubil se bo. Meni 20 ljudi so res odvrnili od samomora, pa smo resno, zakaj bi se ti ubil, mislim, kaj ti pa je? Že imel alkohol, vse. Potem mi pove zgodbo, punca in ne vem kaj, fant. Potem mu jaz rečem, no, povem jaz svojo zgodbo. Pa si vzamem eno urco do 7 zjutraj, pa mu povem svojo zgodbo, kako sem prišel v Slovenijo in potem ga pogledam in vidim, da me človek tako gleda. In vse to in zdaj sediš z mano. Tako ja, zato pej domov, spat. Kakšen samomor? Kaj je s tabo? Jaz predlagam, Aleksandra, eno pauzico. Dajmo eno pauzico. Da malo zadihamo, pa z eno se nadaljujemo naprej. Lahko. Može? Brez kompromisov, ko gre za mojo svobodo, varnost in hitrost. S paketom Oranžni diamant imam internetno hitrost na full in vključeno TV to go, kjerkoli in kadarkoli. S paketom Oranžni diamant prispevam 1 evro za nakup reševalnega motorja. Na vsak vaš evro damo mi še 2, T2 za življenje. Maybe it would be fun if we just went somewhere. You have a nice smile. Story checks out. Good job, Cookie. I am someone who wakes up in a different body every day. Always someone my age. I'm never too far from the last, never the same person twice. And I have absolutely no control over any of it. The day that Amy shadowed you at school, I was Amy. And the day that you went to the beach with Justin, I was Justin. It's not possible. You have a nice smile. Hey, it's me. Every day of your life, you've just woken up and... Just tried to live that day for that person. That sounds really lonely. It isn't, because I know what makes each person different and what makes everyone the same. Why are you doing this? The day we met, I felt something I've never felt before, and I don't want to let that go. I am so proud of you. Oh, thank you. I'm in love with someone who wakes up in a different body every day. Always the same age, never the same person twice. You're such a bright, beautiful, kind, funny person. Michael, we are gonna miss our flight. My family's supposed to fly to Honolulu today. Michael. If I go, tomorrow I wake up as a kid who's not flying back here. Oh my God, this kid does not exercise. I have to go. Wait! Stop! Who even was that? I'm forcing Alexander out of his own life, and it's wrong. What are you saying? Think about what happens if you and I stay together. We can make it work. I want to believe that. What will happen to your life if I'm the person in the world that you're closest to? You know, I thought you'd left. I'd never leave.
other than every day. What about us? Živijo in že nadaljujemo pogovor z Enesom Hodžićem, in sicer o Radiu Žica. Prej smo rekli, da si ga 2014 si ga registriral. Ne, uradno. Uradno, da se uradno official je Radio Žica. Pisan v razvid medijev Republike Slovenije. A je Žica, to sem te hotela že prej vprašati, če ima Žica kaj veze s tem, s tvojo ljubeznijo do v bistvu analognega, pa do tega, si iz tega... V bistvu, to je še ena zgodba. V mojem življenju je ogromna zgodba. Žica, prej sem bil Hodžis, DJ Hodžis, in na Gami MM je pred mano Umek imel oddajo Consumer Recreations. Kjer je Umek? DJ Umek. Kjer je Umek? In vedno, ko sem prišel na radio, na Gami, sem rekel, kje ste Sintetika Boys? Oni mene, kaj si ti neka faca pa to. In en dan pijem pa oni, kaj, a bo muzika na Žicu, a si Žica in to, in Žica, vsakeč Žica in en dan se peljem z avtom do Game, stegne 21 in peljem se in poslušam, seveda radio Gama MM in slišim, no, končujemo oddajo, ostanite na valovih radia Gama MM, ker prihaja DJ Žica s svojo glasbo na Žico. In pridem na radio, sem rekel, kaj je Sintetika? Ja, Žica, sem rekel, no okej, pol pa bom v radio Žica, tako da me, v bistvu so me oni krstili v DJ Žico pač. Pa tudi imam tle, ampak ta Žica je malo drugačna. To je iz vojne Žica. Ja, pa zelo podobna tej, ki se jo zdaj dal, na Kolpo. Tako da si zelo sodoben, v resnici. Sodoben, ja. Jaz sem je prej pokusil, kaj pomeni. Ja, razočaran nad medijsko sceno, ki je iz leta v leto vse slabša in slabša, v bistvu pod kontrolo tistih, ki imajo denar. Politika vlada, religija in vsi hočejo, da imajo kontrolo nad ljudmi, mediji se grupirajo, Berlusconi style. In izkušnje na radijskih postajah, v bistvu na Gami MM sem ostal, takrat je prišlo do zamenjave lastnikov in sem ostal brez oddaj zaradi naglasa. Kar je bilo potem afera, ne vem, v Mladini, prispevek, pa v Novicah, naglasak je bil čuden. In potem sem šel na Notranjski radio, pa sem vmes šel v Los Angeles in vse in spet delal na popu in sem se prenažrl vsega tega, te medijske manipulacije in gledanje, kako se vse zmeni, kako se vse dela na čuden način. Nisem se mogel sprijazniti s tem, ker sem doživel vojno, še enkrat to je spremenilo moje življenje, moj pogled na življenje. Ker vse to, kar delajo ti ljudje, pa rečejo, delamo za plačo, manipulirajo, vse bo na koncu, čez leta pripeljalo spet do vojne. In spet bojo rekli, kdo je kriv? Sami ste krivi ljudje, ker to delate in ustvarjate. In sem nehal pač na Pop TV-u, sem šel stran, ko se začela Big Brother sezona, ker nisem hotel sodelovati s tem. Big Brother je grozna stvar, vsi ti reality showi so, se sami veste, še dubioza poje o tem. Reality. To je poden za ljudi, izpiranje možganov. Moram potrkati, da ne rabim delati pri takih projektih, upam, da bo tako tudi ostalo. Tudi če ti ponudijo denar, pač se to zavrne. Jaz sem rekel, ne bom, dva otroka, ki jim jaz govorim... To je tveganje, ne? Govorim jim, ne to gledati, ker to ni dobro. Ne more potem moj priimek pisati montaža, realizacija. Ne. Kakšen človek sem? Kje je morala? Nije. Ampak mislim, da včasih je bil ta razmak med tem, recimo, to vidimo tudi že v nogometu, da denar vlada, zato ker včasih je bilo nepredstavljivo, da bi nekdo prestopil, ne vem, z Reala v Barcelono, iz Crvene zvezde v Partizan, ali kakršnikoli prestopi, ampak danes je to stalnica, vse je denar. To nekako spremljamo, tudi to, da delamo nekaj za denar, vsi rečemo, gre za denar reklame, ne, si moraš. Vem, sem pač, nogomet ne bi mešal s tem, ker posod je isto, v službi. Nogomet je na nivoju pač spet patriotizma, ki je manipulacija. Včasih je bilo bolj ta neka, bi rekel... Pristnost. Ja, to, da si tudi pripaden, ne. Pripadnost je spet manipulacija. Ne rabiš nobeno pripadati. Pripadaj sam sebi, pa bo super. Vse o tem govorim, zaradi tega sem šel stran
Brez službe sem bil 8 let. Težko življenje, vse, ampak sem rekel, ne boš. Ustvarjaj. Potem se je pojavila meditacija, raziskovanje sebe. Hudo je bilo, res. Mislim, več kot 10 let, zdaj že 15 let traja to. In umaknil sem se od družbe, ko nisi med ljudmi, tudi službo ne moraš dobiti. In če rabiš službo, boš poslušal šefa, kar ti reče. Ne moreš. In sem se umaknil in se je porodila ideja takrat, res je bilo hudo, tudi časi so bili, ko nisem imel kaj za jesti. Šel sem na Rdeči križ po paket, po vseh teh letih. Preživel sem vse vojno in se znajdel. Jaz sem kot DJ pa na televiziji, jaz sem služil, ne vem, 3000 evrov na mesec. Ampak nisem razmišljal na tak način. Spremenil sem način razmišljanja, ostal sem brez vsega. Verjetno to tako gre. In sem šel na Rdeči križ po hrano, po vse. Ampak sem delal na sebi, se ukvarjal s sabo in se je porodila ideja, da naredim nekaj, da pustim neko sled, primer ljudem, da se da. Da ne boš jokal in jamral, da trpiš zaradi 800 do 1000 evrov, ampak ko pride petek, greš ven, greš žurat in si sovražen do tistih drugih zaradi svojih problemov. To ni fajn. Delaj to, kar ti je všeč. Pa za manj denarja, ampak boš miren in umiren. In sem naredil zavod, ker takrat, ko sem delal, so me klicali Enes mi ime, pač Enči. In sem razmišljal o tem Enčiju. Potem, ko sem šel v meditacijo, raziskal in sem gotovo, da v bistvu či po kitajsko je energija. Či, ki je po japonsko in prana je po indijsko. To je v bistvu ta... In to vidno tudi na tvoji majici, ki se je prenesel z nami, ta zavod, ki si ga ustanovil, Ena Či. Ena Či, ja. Ja, v bistvu Enči, ne? Pika si. To je ta multisite, ki v bistvu ima povezavo na Radio Žico in na Radio Vrabček. In... Mi daš to majčko, da malo pokažemo na tem bližnjem kadru, zdaj, če bo to naš zec, evo. Čak, da jaz bom pa ta drugo stran. Enči, zdaj pa še hrbet. Tako, Radio Žica je špica, pa imaš radiožica.eu, skratka gre za Evropski radio, pa zavod, ki je pa svašta, od meditacij do kaj še imaš? Zavod je zavod za ohranjanje dobre glasbe, predvsem meditacije in zavestnega življenja. Ker v bistvu mislim, da je to ta glavna stvar. Če nezavestno delaš stvari, slej ko prej boš propadel. Klavrno končal, bi rekli po domači. Ja, in zdaj srečuješ ogromno ljudi s temi komadi, s playlistami, ki jih imaš na Radio Žica. Vsaj, kakor sem jaz šla pogledat, seznam bi vse polajkala na Facebooku. Tako da, ja, ful bi rabil v bistvu še kakšen app ali pa nekaj, da bi lahko ljudje na teh svojih smart telefonih imeli bližnjico. Se je na TuneInu. Ja? Radio Žica je na TuneInu. Aha, je, okej. Je. Mislim, ogromno tega je treba narediti, ampak vse sam delam. Tako da vsak dan sem na Radio Žica, editiram glasbo, delam naprej. Mislim, tudi ljudem sem povedal, če kdo ima rad glasbo, če bi rad ustvarjal, lahko ima oddajo na Radio Žica. Naj me kontaktira, pošlje mail, pove. No evo, vsi, ko poslušate, gledate zdajle vabilo na Radio Žica. Ja, mislim, plačila ne bo, seveda. Vsak se mora znajti po svoje. Lahko najde sponzorja, pa oglašuje, meni vseeno, ampak lahko ustvarjajo, če se razumemo. In zraven Radio Žica pa sem naredil še prvi otroški radio v Sloveniji, Vrabček. Ker se mi zdi pomembno, ker nobeden ne posluša in ne prisluhne otrokom. Ker je logično, da otroci ubogajo svoje starše in starejše, kar v bistvu ni logično. Otrok po vseh razlagah je bolj čist kot mi vsi, ker mi smo že vsi zmanipulirani. To je čista duša do 3. leta in prisluhniti jim moramo, gledati jih v oči, a res sprostiti se zraven otrok. Zaradi tega je nastal Radio Vrabček, ki vsak dan vrti 24 ur glasbenega programa, pravljice, pesmice, uspavanke, do 10 zvečer. Po 10 uri pa od 10 do 3 zjutraj je meditativna glasba, samo za meditacijo.
Za odrasle, za starše. Za starše, ja, ker sem rekel, da samo sproščen starš je lahko dober starš. Ne gre drugače. In od 3 do 5 je klasična glasba. Od 5 zjutraj, ja. Zakon. Od 5 zjutraj se začne pač spet otroški program. Odlično. In to je to. A žica je pa za nas, ki imamo radi seveda dobro glasbo predvsem. Zjutraj, jutranji program je bolj umirjena do enih 8, 9, za kavico, čajček, za prebujanje ali v službi, da si sproščen. Potem začne funky, soul, R&B, rap, hip-hop, ska, reggae, jaz sem rekel reggae, vse do 3. Što se vidi ta, veš, še vedno ta bosanska duša v sebi, ki začuti dan, ki ve, kako ga mora odpeljati. Jaz sem DJ. To je DJ. Zdaj so vsi DJ. Kakšen DJ? Kaj je naloga DJ-ja? Je prečitati auditorij, ljudi, kontrolirati jih. Ko si DJ, si magician. Ustvarjaš, jih dvigneš, jih spuščaš, premikaš jih. In to je, mislim, začutiti moraš ljudi. To je DJ, ne pa DJ, ki se usede in... DJ Enči, ne, DJ Žiča. Jaz predlagam, da to žico za kratek čas malo prerežemo. Ok. Pa bomo pol spojili po kratkem predahu, ne. Ok. Da ne bo kratek. Smo še vedno v studiu, Aleksandra nas gosti, vidim, da sem mi ukradel zrak, zadihaj dušo. Veš, kaj sem te sem samo reči, da je Enes prej bil, da ne bo kratkega stika, ko smo prekinali žico, zdaj pa izvoliš. Skratka, Radio Žica je res namenjen ljudem, ki pogrešajo dobro muziko. Pa ni važna, je stara, nova, ni važna zvrst, važen je samo to, da je neki zbor komadov. Meni so ful blizu komadi. Jaz se osebno te lahko ful pohvalim. So to tvojega. A so tudi moji? Seveda. The best, super. Ker so mi všeč. Ampak jo poznaš kot Aleksandra Lijevski, Aleksandra Something ali kot pevko Pliš? Vse jo poznam. Vse jo poznam, vidiš, fan. Dva fana imaš v resnici na levi in na desni. Zdaj smo pa Aleksandro zmedli, zdaj pa ona ratela v srednji goste oddaje, Enes je moj sovoditelj. No, Aleksandra, kako? Enes, ful ti hvala, da si bil najin gost. Jaz predlagam, da povabimo ljudi, da grejo pogledati v bistvu na spletno stran, na Facebook, a imaš Instagram, pa še kakšne te socialno omrežje, ker te lahko najdejo. 3 spletne strani so, nosilna spletna stran je www.1, številka, chi.si in z te strani lahko kliknete na logo Radia Žica, se odpre druga spletna stran Radia Žica, ali na Vrabčka, pa se odpre spletna stran Radia Vrabček. In vsi, ki pač bi radi prispevali kaj ali sodelovali, lahko pišejo mail, se oglasijo, pridejo. Pa tudi sponzorji bi poklicali, da pač pomagajo, da zadiham. Tako programsko kot finančno vabiš ljudi k sodelovanju in podpori, ne? Seveda, ker vseh strani je. Sam ustrajam pri tem in McDonald's ne more biti sponzor Radia Žica, ker ne hodimo v McDonald'sa. Ne bi pol čisto vsazga vzeli, ne bi. Ne. V tem pa je Enes poseben in potem ga tudi vsi poznajo, da včasih plačuje visoko ceno za voljo svoje osebnosti in svojih standardov, ki jih je postavil, ampak zaradi tega Enes je takšen kot si in si je naša faca s placa. Ljubljančan, ne bomo rekli po 27 letih, zdaj to že lahko rečemo, zato te pa tudi gostimo na Ljubljana TV. Ja, mi da ti želiva veliko uspehov. Jaz bom poslušala Radio Žico bolj, kot sem jo. Jaz sem jo včasih poslušala, poje pa nisem neki cajta. Zdaj sem jo pa na novo odkrila, tako da evo, jaz sem tvoj poslušalec. Lahko tudi pridem kdaj kaj povedati. Želim ti čim več sponzorjev, ta pravih sponzorjev. Ta pravih. Pa se še kdaj vidimo tle. Boš še kdaj prišel. Pa oglaševali smo, veš, kaj imel rojstni dan na Radio Žica pred kratkim. A ste? Smo povedali, ja. Hvala, no. Ja, tle imaš tudi fene v naši režiji, pa tudi našem vodstvu. Ljubljančani se podpiramo med sabo. Sem rekel, da sem jaz Ljubljančan. Moj fotor je vse nekaj, oglaševalna okoliščina. Zdaj ti to odpelj na koncu. Ja, najlepša hvala, ker si bil z nama in vso srečo. Hvala vama. Mi se pa vidimo po kratkem predahu.
Thank you.